Kari. Hodoro. Glavnem, lepo zdrav vsem zbranim pred ali za ekrani. Po dolgem cajdu sem se odločila, da vas spet posnela en tak najin video. Sproščen, nič napiflen, brez glave, brez režije. Kar te pride na pamet, bo vam povedala. V glavnem, trenutno se nahajamo na Hrvaškem, na morju, kjer uživava in se sproščava od vsega vsakodnevnih skrbi in dela in tako naprej. Zdaj sem se odločila, ker, dobro, če spustimo lansko, oziroma lanski dopust na morju, bomo malo za primerjavo povedala, kako so včasih hodila na morje s kolegi, dok so bila samska. Kakve so razlike zdaj, ko greš s svojim partnerjem na morje. Tako da bi se en drugega malo povprašala, kako je bilo prej, kako je zdaj, kako se nama zdi, kaj nama bi všeč. In če to? Važi. Važi. Pa dajma. Dajmo ga, ne gledamo ga. Tako, zgrabimo ga. Drži ga. Za roge. Nika. Junca. Začni. Jaz? Daj. Ok. No, pa mi povej. Prvo me zanima, kaj ti je sploh bolj všeč. Mislim, ko si hodil s kolegami, pa zdaj. Verjetno zdaj bolj mirno, ne? To mi je že jasno. Da, zelo mirno. Ja. Ampak vseeno. Vseeno? Ja. Pač. Kaj te zanima? Kaj točno? Tu se je tukaj dogajalo, da ne morem jaz zdaj tukaj prihmanutiti vse povedi. Zanima me, če mi lahko nakratko samo poveš, kak se je razlikoval dan prej, ko si bil s prijateljami, pa zdaj. Dobar. Pa... Lahko ti rečem, draga. Lahko. Lahko. Ja, kaj? Evo, prva razlika. Preden kam gre, spoh je treba spakirati, a ne? Zdaj se mogu nalagati svašta stvari, ne? Neke vode. Voda so v kuprtlažnika vode. Neke zobne ščetke, zobne paste, neke kremice razne, za umitje ritke, za nove kolke. Sončne kreme. Več takih zadev prej ni bilo, ne. Prej smo vzeli. Trodelni komplet. Koparke, sončna očala. To je zato, da lahko ženske gledaš na plaži, da ne vidijo, kam gledaš. Pa po večini ostalo je bil pa prostor za alkohol oziroma za pivo. Evo, to je prva razlika, zelo očitna. Pa bo pri tebi, kar se tega tiče. Glede prtljage? Recimo. Ena, dva velika kufra, en za kreme, drugi za kopalke, tikrice, majčke. Patike, patike, štikle, ličila, to v glavnem. Puder. Ja, tudi. Pa obvezno voda, ne? Zato, ker rabiš veliko tekočine na morji. Ja, vse. Vedno moraš imeti pri roki. Če zato smo pomali pijo radost. Ja, to v glavnem glede prtljage. Dobro, kaj pa recimo, zdaj, če še mogoče prej nadaljujemo, malo povejo, kako izgleda na en dan ja, na morje. Ja, lahko. Poštiče mest. Lahko. Bil? Bom jaz. No, kako da? No, pač od jutra do večera je pol tak, zjutraj se stanema, grima na plažo. Jaz pa prvo me treba vstati, ja. Ja, se potrudima, da je to čim prej, ne? V osme, devete. Tako, pol se vrnemo. Spijemo kofe. Tako, si naredimo kosilo, malo počakamo, da mine tista največja vročina, torej okoli štirih ali pa petih grima nazaj na plažo, uživamo. Ob sedmih, pol osmih pridemo nazaj v apartma, si naredimo večerjo. Ali pa greva na večerjo. Spijemo kavico, no tako, mogoče gremo malo v mesto ali pa ob obali, malo ja, sedimo. Prehod na kako pijačko. Ja, gledamo morje, lučke, bla bla bla, se pogovarjamo, cartama. In pol pridemo nazaj, okoli desetih, pol enajstih, se vsedemo tule, točno na to teraso. Si prižgemo svečke, si skuhamo kavico mogoče še eno. Ne, da, da spet kofito ne spijemo. Se piro odpremo zvečerno.
ok, vredi razmene. In pol si na telefon narediva nadaljevanko, ljubezen na vasi. Ja, tu res rada gledava. Ja. Potle. Gledava tam do kakih polnoči, ali pa polenih, no ajde, da ne bomo skromni. In greva spat. Se vmes zbudima, čujemo tam nekaj iz mesta, neko nabijanje, dum, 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 dum. In gremo nazaj spat. Ja, bi se rekel penzionistična varianta. Sam ja, pa škujeno. Mislim, me pa še bolj umirjeno. Ker... Ja, ne da bi zdaj rekla, za me pa ful vlečet. Ja, dobro, vse je malo teko, čuješ čisto muziko, ampak ne vem, nekako se mi zdi, da to prerasteš, poliko... Ja, in mi že pro 30 maridemo, ne, in... Mi smo tu že po večine dolj skusne. Imaš rad malo... Da, smo še za grabe, kdaj pa kdaj, no, da greš nekšno fešto, ni pa zdaj tudi ovdje vsaga na fešto do zupraj. Ni več tu aktualno, ne. Kaj pa prej ste dosti hodili po fešto, ali kak je to z... Ja, pol tam en četrti dan. Četrte dan smo recimo do plaže prišli. Ne, tri dni smo bili samo mordnoj. Smrdeli not. Ne, smo smrdeli, se, smo se z nosu širali majste. E, kaj, no, resno? Ja. What? Ja, je bilo treba po petisu, ker smo malo samo... Morje, bili. Plaža. Pa dobro, čak malo. Morje pride po četrte dane vrsta. Se smo jih gledali most rosa, pa žvižga, pa take fore. Dobro, ja neč, četrte dan smo ponavljati se nekog do plaže, vrlo je kričtu, zaradi tega smo mogli iti po kruh. Sam smo se zmer pošto gostivno stavili, tukaj ta kruh bi na konca še za ribe futrat. Jo, bez trt. Dobro, pa smo nekog šli do plaže, ono je bo zgledalo, kot da prvič voda vidimo, ne. Kdaj smo ne znamo plavat. Za 5 minut dost. Dost je, dost je, dost je. Ne gremo na empirke, tako vroče. Tako je bilo, ne? A ja, pa što moram reči? Smo šli pa tudi na sladoled zmeraj vsak dan. Vsak dan, zadnji dan. Pa veš zakaj? Zato da nam je kdo očital, da smo sam pil pil. Sem zaradi tega. Čisto različno, ja, ko mi. Tako je bilo. Pri nas je bilo čisto drugo. Mi smo šli na morje zaradi zrč. Mi smo šli na after party ob 5 popoldan, pa do 8, ob 8 itak moraš iti, ne. Greš v apartma, se malo naješ, greš malo v mesto. Kaj, ob polnoči spet zrče do 5 jutro, ne. Pol pa spat do 3 popoldne, pa se do 5 spraviti k sebi, da nisi taki ko zombi tam. In pol spet after party in spet po noči nazaj, mislim pač zvečer, pozno zvečer. In to celih 7 dni dum, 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 vse mi pa dum, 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 dum. Brez alkohola. Pri meni je bilo brez alkohola, no dobro, čist malo, ampak res. Da, da, da. In tako si že pijano tiste vročine tam, pa od tistih razno raznih vdihavanj tam. Ko ste bili vdihavanj? Ja, različne ljudi, parfume. Dobro. Ne pač. No pač ja, tako je bilo. Kaj pa če zdaj povzamemo? Mislim, ker pač to je bolj... Kaj je še ena razlika? Ja. Pač enkrat, dvakrat, ko smo šli na plažo, bi zdaj 7 dni, kakor se nam nekaj dva zdalo, ne. Smo se pa zmeraj dali brisače, kaj je zdaj nekšnih mladih lučnih, ne. Skratko, kikljico, vnotret je na šponanu, kuk je treba, ne. Kuk se reče, ono. 90, 60, 90. Samo vidim mire. Kako da to čale imel, ne, take črne. Grozi, kude če bom... Ma resno, makar bi mu pasale, no, pa še skozi nekaj hodnev gor. Ček, brisačke. Mi smo občudovali delo materna dala. A ja, zdaj pa ne občuduješ, mislim. Zdaj drugače, takrat smo bili samske in smo lepo gledali, ker nam je bilo zanimivo, no. Pa malo jagali, pa kakšno na um nas rekli, itak ne je bilo na konc nič, ne. Mi smo šli od žalosti. Na pivo, na pivo od žalosti. Zeleni odpira že v obraz. Zdaj smo unijo na pivo, smo bili bliči. Dobro. Dobro, aj, prej. Tako je bilo, no. Ja, zdaj pa pač, ko sva skep, pa ko sva malo prepoznavna in tu, ker je tudi na Hrvaškem precej Slovencev na dopustu, se pa najraje montirava malo stran, ne, iz tiste gužbe in tu, med kakve stare penzioniste, Čehe, Poljake, Nemce, Avstrijce, nema veze, sem da ne poznajo. In malo mir, ker nama paše malo mira. Ja. Kaj bi lahko zdaj z tega, mislim, bolj, neko primerjavo? Primerjavo? Ja.
Je bilo prej lušno, ne bom rekel, da ni bilo. Sam je pa zdaj lepše. Ja, se strinjam. Dvoje je najlepše. Lepo umerjeno, sproščeno, se posvečaš en drugme, se pogovarjaš, se stiskaš, hodiš še po plaži, romantika, romantične večerje, se zmasiraš, se poljubiš. Ja, pa res je, mislim. Je lepo, ne? Nič nama ne manjka. Se splača, v glavnem, držite se svojih. Mi dva z mama uživati, mogoče zato še. Uživava, no, ja. Še zadnje. Momente, bi rekel, skude, tudi dvoje najlepše. Imejte se radi, ljubite se. Tistim dvoje sporočam, da čim bolj sami probajte hoditi na dopuste, ker to nekako... Družbo imate doma. No, tako. Posvečajte se en drugmi. No, vsaj tistih par dni na morji. Samskim pa žgite okoli, pite, plešite. Se zabavajte. Zrče, vodice, svetaj. Naš polne, ne? Tako, Nice. tako, potetovirane. Vse se čudno, jih nisem dobil. Po kipi. V glavnem, uživajte, spremljajte naj. Ja. Na mojem Instagramu je Tamara Korošec, Facebook Tamara Korošec, drugo leto bo Tamara Lužar, ne, tako. Ako Bog da. Upam, da, kak te bom ešte, upam, da vam je zanimivo bilo. Najin video, ki sem si ga zamisla. Samo za vas. In to je to. Z ljubeznijo. Se gledamo, ejga. Renato in Tamara. Čau.